Portal slovenijaholidays.com poznamo kot platformo z največjo izbiro namestitev, gostinske ponudbe in aktivnosti. Gospod Matjaž Kristan, kaj točno to pomeni? Ja, letos teče že 10. leto, odkar Slovenija Holidays obstaja. Dejansko smo portal z največjo ponudbo opisanih namestitev, gostinske ponudbe in aktivnosti za preživljanje prostega časa v Sloveniji. Trudimo se, da zadovoljujemo potrebe tako ponudnikov turističnih storitev v Sloveniji, kot uporabnikov strani, ki na njej lahko najdejo obilico svežih in zanimivih ponudb, rezervirajo in plačajo namestitve ter se dogovorijo o drugih podrobnostih. Obenem pa imamo zelo dobro opisane kolesarske poti po Sloveniji in tudi smučišča. Tukaj ne mislim samo o samih trasah, ampak tudi o aktivnostih, namestitvah in gostinskih obratih, ki jih obiskovalec lahko obišče oziroma koristi ob potih. No, eden vaših ponudnikov pa je pripravil prav posebno ponudbo za obiskovalce portala slovenijaholidays.com. Res je, in sicer Terme Lendava so prav posebej za nas pripravile ponudbo. Za obiskovalce portala slovenijaholidays.com so pripravili ekskluzivno in zelo ugodno ponudbo za tiste, ki si želijo udobja, svobode, apartmajske namestitve, s praktičnostjo pripravljenih obrokov in drugih ugodnosti ter bogat izbor menijev iz dietne prehrane v kulinarični ponudbi Terem Lendava. Zainteresirani lahko rezervirajo nočitve s polpenzionom v dvoposteljnih apartmajih Lipov Gaj za samo 37 evrov na osebo z dodatkom turistične takse. V tej ceni so vključeni nočitev, polpenzion, torej zajtrk in večerja, prost vstop v terme z edinstveno parafinsko termalno vodo, celodnevno kopanje, zadnji dan bivanja, brezplačna kavica ali čaj in še veliko več. Ponudba velja samo do 28. junija, tako da bi veljalo pohiteti. Seveda pa imajo otroci do 6 let brezplačno bivanje, otroci do 15 let pa različne popuste. Kje pa lahko naši poslušalci dobijo dodatne informacije o tej ekskluzivni ponudbi? Najbolje, da jih povabiva na spletno stran www.slovenijaholidays.com, kjer bodo dobili izčrpne informacije o ponudbi in paket tudi rezervirali. Lahko nas obiščejo tudi na Facebooku, obenem pa vabim poslušalce, da sodelujejo v nagradni igri, ki bo na portalu objavljena omejen čas. Z odgovorom na vprašanje, katero obletnico slovenijaholidays.com praznuje letos, lahko z malo sreče prejmejo skupinski rafting za 8 oseb oziroma kanjoning za 2 osebi. Hvala lepa. Prosim.